Lepo zdrav. Evo, osnovna šola Radlje. Nahajamo se Radlje v Dravi. To je danes že 108. šola, ki sem jim uspel prinesti nova glasbila. Res je, da sem pri stotki že želel nehati, ampak vtisi, ki jih nesem seboj izmere od otrok in sami otroci dajo toliko energije, da enostavno ne morem nehati. In zato sem danes prišel tudi na Koroško in upam, da se še vrnem na Koroško, ker je še kar veliko šol, ki rabi nova glasbila na Koroškem. Pa tudi po celi Sloveniji. Evo, hvala lepa, pošljite to sporočilo v svet, otroci pa vam bodo doma povedali, kako so se imeli.